Batters, you know the rules. Follow my instructions. If I say stop, you stop. Touch gloves if you want. To your quarters. Takole zdaj gre za res. Pred nami je zadnja borba večera. Franko Jerković ima eno zmago brez poraza. Neporažen je tudi Gaj Muršec. In borba se je začela. Gaj Muršec je pohitel, da je hitro zazel sredino kletke. Poskus brce v glavo, zelo agresivno pritiska na tekmeca. Dobro, lepa tudi Jerković. Leva, desna, zelo lepo. Tudi gledam njegovo gibanje. Nekoga me spominja v UFC-ju, leva, non-stop menja levo, desno. Zelo je miren, ne poskakuje, ne troši prevečne energije. Vendar, Gaj. Ja, Jerković je skočil kot pozna zamenjava, ampak seveda tu je tudi sprememba za Gaja Murca, ki se je pripravljal na povsem drugačnega borca. Ja, to je tudi, zna biti prednost in obenem slabost. Ne? Jerković, ne vem, v kakšnem trening procesu je bil on, se pripravljal za kaj, za kakšno borbo, nismo uspeli zvedeti, medtem ko se je Gaj pripravljal za drugačnega borca. Gaj bi se moral udariti z Albertom Ibragimovom, to je moštveni kolega Aljana Čufuroviča in če že potem sklepamo, vemo, da je najverjetnej Ibragimov najmočnejši predvsem v greplingu, nevarnost za giljotino. Tukaj nevarnost za giljotino, Gaj ima zelo globoka ta vrat. Odličen takedown ga. Tako se v bistvu tudi lahko kontrira na giljotino. Vendar Jerković ostaja. In sedaj Jerković obrača in s močnim kolenom. Ja, Jerković se skazuje za zelo vrednega borca, dobro, ki se prišel v te stepsti. Ponovn takedown Gaja. Ja, slišimo na svete Gajevega kota, počasi, naj se vzame čas. Dobro bi bilo za Gaja, da poskuša nekako Jerkovića malce otruditi. Jerković je izjemno oster v borbi v stoje. Ali lahko Jerković zagrozi morda z armbarom? Nevarno je! To je nevarno. To je nevarno. Roka ostaja noter, ne smeje raztegniti. Dobro se brani Gaj. Ampak nevaren je. Sedaj grozi tudi s trianglom. Nevaren je Jerković. Močni udarec Gaja. Dobra desnica. Še eno končen udarec Gaja Murca. Močni udarec Gaja Murca. Po telesu pa v glavo. In še zaključek. Nevarno armbar! To je armbar. Joj, kako blizu je bilo tole. Nima ga. Ampak sedaj, ja, morda je celo poskušal z inverter. Reverse triangle, ja. Gaja Murca. Kakšna borba, kakšna Lična prva borba. Runda. Noro, kaj počne ta dva fanta. Napad na nogo sedaj, Gaja Murca. Gaj preprosto ne more biti v dolgočasni borbi, to je jasno. Wow, nore tri minute glavne borbe večera. Mislim, da je Gaj storil dovolj, da dobi tole rundo, predvsem s tistim groundem pavnom, ampak jaz tudi mislim. Dvakrat je bilo zelo, zelo nevarno za armbar. Ja, Zoran me je, mislim, presenetil. Ne poznamo še tega borca Gaja, Murca poznamo. In nekako je mogoče izgledala, da so ga pripeljali, da bi Gaj lažje zmagal, vendar vidimo, da ni tako. Franko je izjemno, izjemno nevaren borec. Dokazal je, tudi nimo prišlo pod kožo, da se bori takole kot pozna zamenjava v glavni borbi večera, lahko rečemo proti prvemu zvezdniku organizacije. Prvo rundo je kljub temu, da jo je najverjetneje izgubil, oddelal zelo dobro. Zelo dobro. V stand-upu je imel v stoječih tehnikah leva, desna, zadeval je Gaja, to moramo priznati. Gaj je tudi njega, vendar je Gaj imel dva takedowna, s katerimi je tudi veliko naredil v predvsem dve desnici. Zelo močni desnici na koncu. Dve desnici v groundem poundu sta bili zelo, zelo močni. Tudi pokazal je Franko Jerković, da ima zelo trdo brado, da je sprejel tista dva udarca. Udarci v parterju so še toliko bolj nevarni, kajti ni prostora, da bi lahko absorbiral te udarce. Enostavno glava potem udari v tla. Sedaj Jerković zavzel sredino kletke, pritisnil in spet rušenje. Ponovno rušenje. Ampak Jerković je pokazal, da je izjemno nevaren tudi s hrbta. Ja, išče ta armbar. Ponovno išče ta armbar.
tu mora ostati Gaj zelo težek, ko rečemo težek, da ne iztegne te roke. Bravo, Gaj, Gaj vi, kaj se dogaja v parterni tehniki, to je videti. Nekako mora, dobro ga sedaj brcni v sebe, lahko rečemo Jerković in zadeva. Ponovno, poglejte ga, neustrašen je ta fant. In spet dobro rušenje Gaja Murca, ampak Gaj pri teh rušenjih zagotovo porablja veliko energije. Ja, veliko energije, vendar Jerković tudi porablja veliko energije, ker mora ponovno ostajati. Sedaj je prišel mimo nog in sedaj lahko zadeva z udarci Gaj Murca. Giljotina, spet giljotina, spet giljotina. Ne, nima. Proba bo še enkrat. Še enkrat. Odlično obramba Jerkoviča, no to da ne vem, če zadosti. Obrača se, wow. To je bila obramba, ki jo je McGregor naredil proti Chadu Mendezu. Tako se obrani giljotine. To je zadnji escape, kako temu rečemo. Wow, bravo oba borca, res. Dobro, spet zadeva. Nevaren je ostoje, Franko Jerković. Utrujen, deluje Gaj Muršec, poskuša z overhandom zgrešiti, kaj ti zadev ga je zbrco Jerković. Gaj deluje malce utrujen. Dobra desnica sedaj Gaja. Zdaj gre napad Gaj Muršec. Težave tudi za Jerkovića zdaj. Jerković je v težavah, ali ga lahko dobro. Gaj Muršec zaključi, ampak vrača tudi Franko Jerković. Odlična borba. V težavah je Jerković, v težavah je Jerković, Gaj Muršec in se zaključek. Mislim, da je lahko to dokonča z malce večje agresivnosti in malce več udarci. Vendar je tudi Gaj je porabil kar nekaj energije. Kakšna, tudi druga runda, zadeva Gaj Muršec. Sedaj mislim, da z udarci pošteno utrudil Jerkovića, ki tudi več skrta ni tako nevaren, kot je bil pred tem. Išče nogo, mogoče zaklep na nogi, vendar ne. Zanimivo. Dobro se skupaj izkoristil. Jerković je izkoristil, da ga obrnil. Jerković, sweep. Jerković se bori, kot da je naš 10 borb najmanj. Ja. Tudi me je presenetil ta fant. Še nekaj udarcev Jerković, ampak mislim, da je Muršec spet storil dovolj v tej rundi. Vendar je vidno utrujen. Predvsej bolj utrujen deluje kot Jerković. Tako. Gaj bo tu moral potegniti atome iz peta, dobesedno. Ja. Nekje bo moral najti tisti drugi veter, kot Američani pravijo temu. Gledam tudi Jerkovića, tudi zelo utrujen. Ampak bistveno bolj miren. Sicer globoko diha, ampak deluje sedaj v boljšem fizičnem stanju, kot Gaj Muršec, sedaj takole na oko. Peklenske 3 minute nas čaka, to je nedvomno. Zadnje 3 minute nocoj so pred nami, če ne bo seveda borba se končala predčasno, kar je tudi mogoče glede na to, kaj sta ta fanta do sedaj pokazala. Z Nec Preložnik vsaka čas našel je zelo dobro zamenjavo in dostojno. Zelo velik te zagaja Muršec v zadnji rundi. Ali je prišel nazaj k sebi? Muršec pritiska, poskuš z brco. Odličen levi kik. Ja, je malce energije pridobil nazaj Gaj Muršec. Se vidi, da je. Zelo dobro, to pomeni, da je v dobri pripravljenosti. Dobro iz obrata, lep udarec v telo. Sedaj spet na let. Dober napad in zadev je tudi Jerkovića. Poizkus takedowna. Ja, ima roko pod zadnico. Uspelo mu je. Ali bo sedaj lahko vzpostavil kontrolo? Ja, prišel je mimo. Koleno telo, to je seveda dovoljeno. Tako je. Poskus davljenja, vale! Ali bo zaključil? Konec je! Gaj Muršec, dame in gospodje! Ponovno zmaga. Poglejte občinstvo, je na nogah. Gaj Muršec, do kakšne zmage. Ponovno je dvignil občinstvo, tako kot v prejšnji borbi.
vendar to je bil zelo velik test zanj, velik test, ki ga je prestal. Ja. Ki ga je prestal. Franko Jerković je dokazal, da ima tudi on pred sabo zelo, zelo svetlo prihodnost. Namučil je Gaja Mursa. Gaj Muršec je moral danes pokazati vse, kaj zna, da je prišel do te zmage. Ja, nočem že spet prehitevati, vendar jaz bi Gaja rad že počasi videl v profesionalnih vodah. Mislim, da je za to pripravljeno. Vse kaže na to, da je pripravljeno. Zelo dobro, zelo dobro. Vendar Jerković tudi, tudi tega fanta bi rad še videl na prihodnih Valhalah, zaslužil si je to. Gaja Mursa je namučil, vendar Gaja Muršec je pokazil srce leva, zgledajo po drugi rundi utrujen, vendar je zbral še nekaj atomov oči in dokončal zadevo. Sedaj pa pustimo besedo napadalcem Tadeju. Zadnje super borbe večera je Gaja Muršec! Gaj Muršec, dobrodošel nazaj. Kako je? Paše. It's good to be home again. Franko Jerković te je pošteno namučil, moral si pokazati vse, kaj znaš. Glih to sem rekel fantu, svaka čast, uletel je v borbo, sedem dni, še manj, pet dni pred borbo je sprejel borbo, odelo jo je momački, svaka čast fantu, ker mi je dal to priložnost, da se lahko borim. Koliko je tudi tebe vrgla iz tira ta zamenjava nasprotnika, Franko je tudi slogovno drugačen borec, kot bi moral biti tvoj prvotni nasprotnik. Pa motila me ni iskreno preveč, zaradi tega, ker sem takrat izpadel iz igre, da je bil na VFN-ju 6 v Mariboru. Bil sem željan borbe, bil sem željan, da stopim nazaj, sem noter. To sem tudi pokazal, zdaj pa naprej v nove zmage. Povej mi, kako blizu sta bila tista dva poskusa armbara, vse skupaj se je dogajalo tukaj pred našim komentatorskim mestom. Delovalo je zelo nevarno. Eden je bil kar blizu, ampak ko čuješ to podporo s tribin, si ne moreš pustiti, da bi zgubil. Trener pravi, da ste ponavljali te pobege, verjetno iz armbara. Ja, ja, večkrat smo jih delali in to je prišlo prav, to se je v borbi pokazalo. Koliko pomeni, ti pomeni tole občinstvo? Praktično so bili vsi na nogah, ko si stopil v dvorano, lahko rečemo, dokazal si, da si morda celo prvo ime Valhale. Neverjetno. Tako podboro ima malo kdo. Podporo mojega mesta. Podporo mesta Maribor. Svaka čast. Zaradi vas sem tukaj, za vas se borim. Dajte bomo videli naslednjič, že na naslednji Valhali. Tako je, čim prej. Gaj Muršec, najlepša hvala. Hvala tebi. Čestitke.